Predstavljam vam vozilo Volkswagen Passat GTE, letnik izdelave 2019, 180 tisoč prevoženimi kilometri. Spuščni lonec, vidni znaki kerozije, zadaj levo, prejema vzmet blažilnik v odličnem stanju, prav tako na desni strani, prejema vzmet blažilnik odlično ohranjeni. Rezervoar za gorivo nepoškodovan, zaščita podvozja na levi strani in na desni strani, brez poškodb. Spredaj levo, roka manšeta, končnik in vzmet odlično ohranjeni, prav tako na desni strani, roka manšeta, končnik in vzmet v odličnem stanju. Zaščita motorja, brez poškodb, odbijač spredaj, nekaj manjših površinskih praskic, nič hujšega. Letišče spredaj levo, v odličnem stanju, nepoškodovano, pneumatike letnik izdelave 2023, 6,7 mm profila, prag na levi strani, brez prask, letišče zadaj levo, nepoškodovano, pneumatike letnik izdelave 2019, 5,9 mm profila, odbijač zadaj, brez prask in brez poškodb. Letišče zadaj desno, v odličnem stanju, nepoškodovano, pneumatika letnik izdelave 2019, 5,9 mm profila, prag na desni strani, nepoškodovan in pa letišče spredaj desno, ki je prav tako brez prask, nepoškodovano, pneumatika letnik izdelave 2023 in 6,7 mm profila.